In ker je res izjemen človek z neverjetnim življenjepisom, si zasluži, da je današnja prva beseda njegova. Izvolite, gospod Dragan Mitić. Prav počašen sem, da lahko kar odprem ta večer literaturi namenjen in literaturnim ustvarjanjem našim. O sebi ne bi veliko govoril, ampak ker se moram predstaviti, sem drugače jedrski fizik. Ampak po hudi nesreči in poškodbi glave sem se vrnil v svoji stari ljubezni, kreativnem pisanju in zdaj že 3 leta v bistvu objavljam. Ta zgodba ni lepa, ampak mi je pa dala novo upanje, pa tudi najbrž kar lepo priložnost, za katero ne bi imel toliko časa, če bi se še zmeraj tako resno ukvarjal s fiziko. Prej kot znanostven, potem pa sem tudi v regulatornem organu, to je bil pomočnik direktor uprave za jedrsko varnost, samo žal pač pride dan, ko se nekaj zgodi, in to mora začeti od začetka. Jaz sem temu mojemu novemu začetku namenil takoj že en esej, ki je že isto to leto prišel tudi v širši izbor za najboljši esej v Sloveniji, ab initio sem mu rekel. In to omenjam sem zaradi tega, ker je to povezano tudi z vašo željo, da začnemo z neko stvaritvijo, ki nas je tako zaznamovala, ni bila na nek način začetek. Zaradi tega bi vam povedal kot prvo svoj pesem, sicer v originalu, malo mlajši me morda priču, kar zgledajo za kakšno besedo, ampak upam, da bojo razumeli. Ker napisal sem pesem Lopta, ki prav po moj simbiozam tistega, ki sem nekoč delal v fizike, in zdaj upam, da na tak način, da v vama zbuja občutek lepega, tudi ko slišite kot samo pesnitev. Skratka, Lopta. Stvarno, matematički tačno nisi ništa. Prostor unutar sfere jedino, nešto si samo tamo. I kad si otvorena, jadna, izbušena, do prostote jednostavna, radiju sam jednim brojem opisana. Uvek istog domašaja, dosadna. Nemaš nijednog ugla, s tom se ne da ništa računati, a cifre su broj uglova. Ti nemaš vrednosti, u bilo kojoj projekciji običan krug, međa, prazna kružnica, samo šupljina banula, približno, hajde, 0. Topološki nisi bolje, uvek ista sfera, ko zrno peska, ko planeta Zemlja, ko crven džin, zvezda, groteska. A osmislila te, dušu ti dala igra neka. Igrom si nešto postala. Udarana, nošena, bacana, valjana, rukom, nogom, spravama, milenijum pre Hrista, narode cele, civilizacije zabavljala, Olmeke, Azteke, Maje, bila si tada krvava, tek odsečena ljudska glava. A postala nasmejana na velikim odmorima, u rukama mališana, na raspustima, u zagrljaj dečjih ruku drhtavih, u dodire bosih njogu kaljavih, do ušiju zaljubljena. Igrala se i plesala, vrtela se sa njima, po čitave sate, celim božjim danima. Dečjom vikom, milom cikom zanesena, nova, stara, zakrpljena. Pravim, vrnil sem se po tem kreativnem pisanju in se ne igram z besedami, to vam zaupam, vedno pišem še takrat, ki imam kaj zapovedati, ampak pišem vse in poezijo in prozo, kratke, to daljše forme, zbiram pogum, da bi tisto o tem svojim na začetku voda razširil kakšen roman, boste videli, če bo, boste slišali o tem. Ampak poezija, oziroma poetika, njej dam pa res vedno prednost in v vsakem literarnem delu jim želim nekako notno plest in dati prav glavno mesto. Brez nje se mi zdi, da noben tekst nima take moči, oziroma nima take teže literarne. To me je vmes odmirni čas, mislim, da sem kakšno pesnico tu povedal o tem, če počasno da, ali pa kdaj drugič. Vendar, hočem reči, da me je to pa pisanje poezije pripeljalo tudi do tega v tem letu, pred parimi meseci,
sem prišel tudi v slovenski pesmomat, tako da se zdaj prelivam s temi Prešerni, Murni, Gregorčiči in tako, kar mi je seveda veliko časta. Ampak pesem, ki me je pripeljala, je pa taka, rečem, Ali. Ali te želim dovolj, tebe, bolj zaželeno kot kaplja vode na usnice brodolomca, če ne vidim jasno tvoj skrivni plati poželjenja in koprnjenja, ali čutim dovolj prefinjeno udarce tvojih stegen, nežnih kot mesečina, a silnejših od vseh plin, ki upravljajo z mori in oceani, moške želje neutolažljive in razbijajo tankere polne vina z udarci blodnimi, od čvrste skale od prsi, vršičke nableklih bradavic, ob bedra nepotešena. Ali se ti približujem dovolj nežno na prstih rose? Ali te znamo staviti ravno prav, v kot brez izhoda, če bi krenilo v neurje? Ali ti neopazno kuštram lase in pleten iz njih vrvi hotenja, da bi te kot lastna volja zavedno privile k meni? Ali znam tvoje nevihte ukrasti v svoje jadra, jih srd preobrniti v smeh, razsute kristale soli in bolečine zmleti v sladki prah, začiniti z njim vsak najin tren? Ali znam, ko nam želja usiha, da te prižmem blaženo, dovolj blizu meja mojega sna, vdahnem nekaj novega življenja, prišepnem ponovno ja.